Ko sem bil na domači premieri, so se Renaultovci pohvalili, da so s tem Meganom Conquest ustvarjali nov avtomobilski segment. Kupejevski križanec, pomišljaj, športen avto, očitno, če gledam tole oznako RS Line. Ne, poglejte ga z boka, no zdaj pa poglejte tega. Ali pa tega, no pa tega, se pravi. Prav BMW X6 je bil v bistvu leta 2007 prvi takšen, ampak ok, Renault je v bistvu prvi med nepremijskimi avti, a velja. Če ne upoštevam Citroena C4, ki je že nekaj časa na cestah. Ali pa Mitsubishi Eclipse Cross. Prvi. Ampak je bil Megane Conquest vseeno prvi, ker čeprav je ta avto mogoče res čisto nov pri nas, se že kar nekaj časa prodaja v Rusiji pod oznako Arkana. Mimogrede, pri nas so dali drugo ime predvsem zaradi Željka Ražnatoviča Arkana. No ali pa v bistvu se že dobri 2 leti prodaja v Južni Koreji kot Samsung XM3. Samsung je v bistvu tam ena od blagovnih znamk Renaulta. No kar poglejte ga. Tudi tega delajo v bistvu v Južni Koreji. Se pravi, enaka sta. Tole je skratka 18 cm od tal dvignjena in s položno streho kvazi kupejevska izvedenka Megane Conquest, ki je v bistvu visoko nastajena in nastopaška. Celo toliko, da v bistvu skoraj nima smisla razlagati, če je avto sploh dober ali ne, ker vidim, da je vsem noro všeč. In marsikdaj kaj drugega niti ni več pomembno. Vsi ga buljo. Mogoče malo tudi zaradi barve. Ta kupejevska silhueta pomeni, da se nazaj vidi nekoliko slabše, ker je steklo precej majhno in pa tudi zelo položno. No, pa hkrati pomeni tudi, da je tukaj zadaj manj prostora kot v klasičnem Meganu. Ta klop je tudi postavljena više od sprednjih 2 sedežev, kar pomeni, da boste udobno sedeli tule zadaj, tisti do višine dobrih 1,70 m, ostali si boste pa že pokvarili frizuro. Je pa zato prtljažnik z okrog 500 litri kar precej razkošen in zelo uporaben. Ga moram pohvaliti. Tudi tole okolje je mešanica Clio in Megana s tem posodobljenim zaslonom in sistemom, ki deluje bolje, je pa vseeno še kakšna stvar, ki me malo zmoti, recimo tole nastavljanje glasnosti s temi tipkami, ker gre hudo počasi. Ostalo je klasika, kar pomeni, da kakšna stvar občasno tudi zaškripa. Se pa vozniško pozna, da je avto višji kot klasični Megane in da se zato med zavoji ne znajde tako dobro, pa da je podvozje v bistvu manj udobno. Vseeno se nekoliko bolj nagiba in čuti se masa, ampak to upoštevajte predvsem tisti, ki od avta velikokrat hočete precej dinamike. Tukaj ni prav veliko, čeprav je krmiljenje precej v redu. No, zadnje stavke pa ostali kar lepo ignorirajte, ker je ob normalni vožnji Conquest povsem dovolj prijeten. Če boste seveda izbrali pravo motorno kombinacijo. Tale je hibrid, kar pomeni, da klasičnemu 1,6 litrskemu atmosferskemu motorju pomaga elektromotor, ki energijo črpa iz 1,2 kvrne baterije. Še en elektromotor pa v grobem skrbi za zaganjanje bencinskega motorja, ko se izklopi, in za menjalnik namesto sklopke in sinhronov. V praksi zadeva zakon. Veliko časa gre na elektriko in čisto tiho, porabi pa zlahka 6 litrov, če boste veliko na avtocesti, sicer pa 5. In to se mi zdi super, sicer sem prvo uro ves čas gledal naokrog, od kod se mi približuje avto s sireno, no, potem sem pa ugotovil, da nežno piskanje v bistvu povzroča elektromotor. No, tale sistem je pravzaprav enak kot v Clio, baterije sami ne morete polniti, vse poteka samodejno. Kar dejansko zmoti, je kombinacija pogonskega sklopa in tega menjalnika. Tole ni klasični samodejni menjalnik, ampak dogbox kot pri dirkalnikih. No, nekako. Sam ga ne morem upravljati, ker ni nobene ročice, kar pomeni, da sem ves čas prepuščen njegovemu delovanju in njegovemu programiranju. In to me moti, ker je pri vožnji po klancu navzgor neodločen in počasen, motor pa se zato velikokrat tudi dere. Precej tečno je vse skupaj, zato bi sam recimo raje izbral različico s klasičnim turbobencinskim motorjem. Samo zaradi tega menjalnika sicer precej lepo ročko, čeprav je pogonski sklop pa dober. Ampak se pravim, že oblika je dovolj atraktivna, da bo premamila marsikoga in s tem so zadeli Terno. No, s takšno bolj zanimivo barvo in z bolj športno opremo RS Line bo treba pa zanj odšteti dobrih 30 jurjev. Ampak boste z njim glavni na vasi?
razen če se bo mimo pripeljal nekdo z X6.